sem se v bistvu z Matjažem začela pogovarjati, sem rekel, dobro, zanimivo, pol sem pa začel počas malo študirati, kako se bo to izvedel, kje bo on sploh za leta zel. Po dveh, treh skokih sva že obe dva razumela, kako se giba on, kako se jaz gibam. Nekako sem videl senco, je on priletel čez mene, je bila senca, pol enega od poskusov sem ga videl, ampak je bil zelo toliko pred mano, da sem ga videl. Mislim, da mi on več dela s tem, ko je mene gledal, kot pa jaz njega. Tako da nam je naposled tudi uspelo, da sva izvedla par takih skokov lepih, kjer sem ga imel možnost si ga ogledati prav od blizu. Zelo dobro je bilo to, da sva si delila nebo ob isti na isti skakalnici, ker se to, jaz mislim, da tukaj še ni zgodil. Videti skakalca tako z petih, treh metrov, tako od blizu v zraku, ko leti, je res ena posebna izkušnja, ki je sigurno ne bom nikoli pozabil.